V Revozu so nam potrdili, da varčevalni program ne zadeva njihovega poslovanja. To namreč pomeni, da vsi projekti v tovarni ostanejo in jih peljemo naprej. Prav tako pa se tudi ukrep glede zmanjšanja števila zaposlenih ne nanaša na našo tovarno. V Renaultovi tovarni v Novem mestu so namreč že izvedli varčevalne ukrepe in zmanjšujejo število zaposlenih. Obseg poslovanja so v proizvodnji znižali iz 2,5 na 2 izmeni. Manjši obseg dela je posledica hudih težav, v katerih se je znašla avtomobilska industrija zaradi pandemije koronavirusa. Naročila so strmo padla, kar se pozna tudi v številu izdelanih avtomobilov v Revozu. Dnevno v 2 izmenah izdelamo okoli 630 vozil, se pravi, to je okoli 160 manj, kot bi jih v 2,5. V Revozu novih sprememb v načinu obratovanja proizvodnje trenutno ni predvidenih, je še dodala Bašek Zildovičeva.